Tako, spoštovani gostje, gledalke in gledalci, spoštovano občinstvo, dobro večer v klubu Cankarjevega doma, kjer se bomo v naslednji uri in še nekaj pogovarjali s Tadejem Golobom, našim priznanim pisateljem, avtorjem najnovejše uspešnice z naslovom Koma. Dobro večer, Tadej. Samo da povem, da gre za večer, ki se odvija ob sodelovanju ne samo Tadeja, pač pa tudi njegove založbe Goga in seveda Cankarjevega doma. Zdaj, naš scenarij je približno tak, da se bom imel približno eno uro čast pogovarjati s Tadejem. Bomo na koncu tudi odprli možnost neposrednih vprašanj z vaše strani, potem bo pa Tadej lahko podpisoval tudi knjige, vse njegove knjige, pač uspešnice kriminalne so pa na voljo tudi po znižani ceni na mizi, možno tudi plačilo s kartico, ne vem, če dajo kredit. To se pač dogovorite in skratka, tudi tiste knjige bo Tadej z veseljem podpisal. Skratka, dobro večer, dobrodošli, samo da pojasnim, glede na to, da se že zelo dolgo poznava se skupnih fakultetnih dni, se tikava, čeprav si zdaj seveda so že oba stara v bistvu leta za vikat, pa tudi že pozabljiva, tako da pač ne bi lahko teoretično tudi že pozabila, da se poznava, ampak pustimo to. Zdaj moram reči, da vam tremo, ker v bistvu tvoje izstrelišče v svet literature in knjižnih uspešnic so bili novinarski intervjuji za Playboy, to je bila neka revija, ki so jo nekateri tudi celo brali. Torej, zaslovel si z intervjuji, ne? In zdaj delati z mojstrom intervjujev, intervju je kar problematično. Kako bi ti začel intervju s samim seboj? A mikrofon dela? Pri mikrofonu je treba, mislim, da pritisniti na on. Le, veš kaj, ti dam svojega? Mislim, zdaj je, ne? Ja, evo. Mislim, jaz sem... Vse je vredo, gospa, ima mikrofon. Ja, smo pritisnili na gumb. Mislim, s temi intervjuji bil en tak hec, da veš, jaz dolg časa nisem verjel, da sploh dobere te intervjuje, ne? Ker mislim, da je kar enih 10-20 se naredil, preden sem šel brat za sabo in sem gotovo, da je meni te res v redu. Ne? Takrat sem bil pripričan, da pač nekaj sprašujem, ljudje nekaj odgovarjajo. Ne? Zdaj, kako sem se jih loteval, jaz sem vedno izhajal iz tiste, mislim, da hegelijanske misli, der Teufel liegt im Detail, z nekim detajlom in potem na celokupno. Ne? Tako nekak sem... nek detalj, ki je kazal na kaj večno, se mi zdi. Ne? Tako da, kako bi sam sabo začel, ne vem. Ne. Zdaj, živimo v svetu, kjer je teh tojflov kar zelo veliko, ne samo v detajlu, tudi on gro, ampak spravi ti, ampak, če pomisliš, kaj bi bilo ta prvo detaljno, kar bi samega sebe vprašal? Ok, da pustimo. Kako si zdaj, po tem, ko si bil v komi, ko imaš za sabo kar dolgo rehabilitacijo, mislim, si že v formi za pisanje? Ja, zdaj, kar nekaj časa sem rabil, da sem z tistih počitnic v bolnišnici in kasneje na Soči, da sem prišel nekako, da me je življenje pripravilo do tega, da na stare obrate. Ne. In zdaj sem se spet... na grbanču dela, tako da v bistvu ven ne vidim. Ne. Zdaj je prav po svoje v redu, ker je slabo vreme, tako da me ne mika kaj dost ven in lahko pišem. Ne. Pišeš kaj je trenutno? Trenutno pišem šesto kriminalko. Potem naslov že? Naslov vem tudi že, ampak o tem čez leto dni. Dobro. Potem delam en kolesarski vodnik, v bistvu že dve časa. Zdaj ga na nek način poskušam spraviti v neko formo, ki bi ga predstavil pač morebitnim kupcem. Potem napisal sem en scenarij za strip po romanu Janez Zajal na Bobri. To je bila v bistvu prva stvar, ki sem se lotil po bolnišnici.
Potem pa v bistvu delam še ob enem dve biografiji. No. A tudi lahko poveš koga ali ne še? Tudi to bom pustil za kasneje. No. Veliko puščaš za kasneje, ampak kot rečeno imaš očitno kar dosti dela, daj koma. No. To je v bistvu tema današnjega pogovora. Najprej, čeprav vas ne vidimo, daj, koliko vas je knjigo že prebralo? Mislim, za to, da ne bi vas opremili s preveč spoilerji. Ok, eni so na sredi, kar je kar obetavno. Zdaj, kdo je prebral knjigo? Ja, kar nekaj, ampak nekateri pa niso. Ok, bomo poskušali biti čim bolj zagonetni, no, ampak to mislim, da pri tebi ne bo težko. Zdaj, Koma je v bistvu en zelo zanimiv kriminalni roman iz dveh razlogov, ker to vedno rad poudarjaš, ne, v bistvu sploh ne vemo za zločin, ne, to je ena zadeva in druga zadeva je, da v bistvu je to tudi neka knjiga v knjigi, ki jo je pa pisal ženska junakinja, torej ženski junaški lik v tvojih kriminalnih romanih, Tina Lanc. Zdaj, kako je bilo pisati, kot je ona pisala? Mislim, njen slog drugačen od siceršnjega tvojega? Jaz sem se trudil, da bi bil drugačen, ampak... Mislim, jaz sem to knjigo v knjigo vedel zaradi tega, ker moj glavni junak Tarz Birsa se je zbudil v bolnišnici in po poškodbi, po komi in doživi delno amnezijo, ne spomni se zadnjih treh mesecev in nekdo nam mora pojasniti, kaj se v teh treh mesecih dogajalo njemu in seveda nam bravcem. In sem rabil nekoga, ki je pismen in zdaj brajc pač... Brajc je pismen. Bolj bravc, ne? Ja. Še to ne, tako da za Tino diplomantko dveh fakultet bi sklepal človek, da zna kaj napisati. Zdaj, ta njena knjiga je v bistvu v kurzivi, tako da se da seveda zelo dobro odločiti, ampak mislim, pri slogu, ne, kako si poskušal biti bolj recimo temu ženski ali pa bolj tak, kot je ona? Pa glej, v bistvu sem s tem, če sem čisto odkrit, nisem kaj dosti ukvarjal. Ne. Zdaj, na nek način bi skor moral slabše pisati, ne? Ampak ne morem si privoščiti pol knjige slabo napisati, tako da... Poskušal sem se vživeti v žensko, ki sem pisal in ne vem, a mi je uspelo ali ne, to bojo bravci povedali svoje. Ne? Kar je po komi verjetno še toliko bolj težko, ne? Ampak ti si seveda pač doživel to, kar je ta razbirsa doživel v komi. To je seveda izjemno zanimivo tudi opisovanje in seveda takrat pomislimo na te, ne, in ko se ta razbirsa oziroma ko se pač junaki v tvoji knjigi pogovarjajo s specialisti, ne, predvsem ko gre za spomin, seveda imamo tudi en zelo dober strokovni uvid v to, kaj se ti je zgodilo, ampak zdaj, ko gre za naprej, mislim, da se ti bo vedno moralo zgoditi nekaj hudega za to, da boš imel en zelo dober motiv za to, da napišeš nov kriminalni roman? Ne, jaz celo upam, da bo naslednja kriminalka bolj nekako normalna, ne, da bo bolj klasična, hudanit kriminalka, ker tako, kot si rekel, pri tej kriminalki bolj ali manj vemo, kdo je zločinc, ne vemo pa, kaj je naredil. Ne. Tako da... Za naslednjo upam, da se ne bom bravo prevračati nekaj. No. Da se obstajajo še druge možnosti. Ja. Ampak, mislim, zdi se, ampak jaz bi rekel, to je seveda pozitivno. Glede na to, da si uspešen pisatelj, ne, da seveda znaš na nek način unovčiti to, kar se ti dogaja, zato da lahko to dobro napišeš in iz tega pač narediš seveda neko zgodbo, ki je. Zdaj, vsi seveda te ravno zaradi kome poosebljamo v Tarasa Birsa, ampak recimo tvoji doživljaji so pa seveda tudi umeščeni v druge like? Zdaj, stvar je taka, da bolj ali manj vsi pisatelji pišemo o sebi. Tudi, če poiščeš onaka, ki mu določiš diametralno nasprotne lastnosti od sebe, na nek način pišeš o sebi. Ne? In zdaj...
mnogi avtori, znani avtori so seveda iskali neke vrste izkušnje življenjske, ne. Pomislimo samo na Hemingwaya, ki je šel in v špansko državljansko vojno in na soško fronto. Po moje ravno zaradi tega, da bi imel čem pisati. Ne vem, če je ravno na soški fronti bil, mislim, da je bil tam ene 50-100 km stran, ampak no, pustimo, ja, da ne bi šli v detalje. Ja. Tako da jaz mislim, da pisatelji imamo vsi eno skupno željo, pač pisati zanimive stvari. Ne? Jaz ne poznam pisatelja, ki bi se odločil. Koliko je pisatelj, ki pišejo totalno nezanimive stvari? Ja, to ja, ampak hotel sem reči, ne poznam pisatelja, ki bi intimno pač si želel, da njegovih knjig ne bi brali. Ne? Čeprav tudi taki so, po mojem. Mnogi Slovenci so pač... Navzven, da je tako vtis, da mi je mogoče vseeno, ampak verjem mi, da ni. Nekateri temu rečejo tipična slovenska skromnost. Jaz sem pisatelj, prosim, ne berte mojih ni. Ja, tako nekako jaz gledam. In tudi napisane so nekatere na ta način, da... Se to sem mislil, no. Ja, ker obstajajo pisatelji, zdaj ne bomo imenih slovenski, ki se vsakič, ko napišejo novo knjigo, ko si rečem, to bom pa prebral, ne, bom prebral. In pa po 40 strani ta volja pač upade. Si pa ustrajen, mislim, 40. Ampak pustimo to. Skratka, pač seveda pišeš o svojih doživljajih. Zdelo se mi je zanimivo, ne, po ekranizaciji tvojega prvega kriminalnega romana Jezero, ne, si začel seveda Tarasa Birsa tudi nekako vizualno projecirati na Sebastiana Cavazzo, kar se mi zdi je zelo dober izbor. Kako je pa z drugimi liki? Recimo, ko pišeš o Tini Lanc, tudi pred seboj vidiš že Niko Kranjc? Mislim, jaz sem vse like zasnoval na nekih mojih znancih, ne. Pa ne komplet, ampak delček njih in sem jih tudi vizualno predstavljal. Ne. Tako da moj ostrc je mečken drugačen, kot je v seriji, še bolj suh. Brajc je zelo podoben temu brajcu, ki čušino. Ne. Mislim, lažje mi na nek način ustvarjati, če si predstavljam živega, dejanskega človeka in iz njega zgradim tist lik. Ne, Ampak recimo je Cavazza najbolj izrazit vir tvojega projeciranja? Jaz, ko sem, pač, ko sem to ekipo opisal v Jezero, ne, takrat še nisem imel Cavazza v glavi, ker ga nisem mogel imeti, seveda, ker ni bilo še nadaljevanke. Ne. Potem, in za vse like sem imel to njihovo vizualno podobo približno v glavi, ne? Razen za Tarasa Birsa. In tako, da me je Sebastian Pl, z nastopom v Jezero me je rešil dilem. Ne? Tako da od zdaj naprej imam njega v glavi. Ne? Odlično. Sej nastopa seveda tudi, tudi na naslovnici, kjer... Sej zato sem ga tudi ker bil moj predlog dal na naslovko za to, da ne bi preveč zgodbe ljudje povezovali z mano. Ne? Kaj sem vedel, da je tako bojo. Ja, in bere pa to knjigo, ki jo je pa napisala, mislim, da Tina Lanc, ja. Ne, in je pač ta knjiga v knjigi. Zdaj, kot rečeno, ta koma je zelo zanimiva zato, ker je, kot si rekel, pač delno autobiografska, je zelo pač zagonetna, ker, kot rečeno, ni neka klasična kriminalka, ampak zdaj, če že pelješ zgodbe naprej, zdaj, kako pa v bistvu gradiš življenje tega lika naprej? Ker recimo ti glavni junaki, saj, dobro, niso samo moški, ampak praviloma so ti neki izjemni detektivi moški, ne, v bistvu živijo zelo zanimiva življenja. Ne vem, Henning Mankell in njegov Valander ali pa recimo Brenner Wolfa Haza, ki je v bistvu en izmed najuspešnejših avstrijskih pisatlov. Ne. Mislim, ti so imeli kar dolga, razburljiva življenja, kjer se jim je marsikaj dogajalo, ampak v nekih primerih so se jih pa pisatelji sami v bistvu naveličali, so jih potem na nek način ubili ali poškodovali, ali recimo pri Valandor je potem nastopila tudi njegova hči. Mislim, kakšne načrte imaš ti s Tarasom Birso? V bistvu nimam načrtov, z knjige v knjigo grem. Že ko sem pisal Jezero, sem se ukvarjal z dilemo, kaj bo staro sem in Tino. Ne? A pustim, da konzumira to svoj odnos nastajajoče, ali naredim tako, kot to sem se najprej igral s tem, da bi se med njima ves čas nekaj dogajalo, pa se ni zgodilo in bi to vlekel čez 5 ali 6 knjig.
In sem vedel, da če bosta v prvi knjigi pokonzumirala, ne, pač udejanila tisto simpatijo med obema, da bo imel pol težave v drugi, tretji, četrti in tako naprej knjigi, ampak... Da bo ta razbir sem imel težave ali ti? Jaz bom imel težave. Okay. Jaz kot avtor bom, ker knjigo poganja naprej konflikte, ne, konflikte med ljudmi, in če teh konfliktov ni, oziroma nekega razmerja ali pa nerazmerja, potem si v težavah. Ne. Tako da bom to na nek način, sem se že navadil, da je treba reševati sproti vsako knjigo, da ni neke univerzalne rešitve, ki bi pač pognala skozi celo serijo. Ena digresija, oprosti. Ne. Mislim, a se včasih počutiš kot neke vrste tako rekoč kot bog, ne, ker v bistvu sicer usode nekih fiktivnih ljudi, ampak ki vendarle živijo med nami in si jih na nek način tudi predstavljamo, v bistvu tako krmiliš, določaš zdaj, kaj se bo dogajalo med Tarasom Birso in Tino Lanc, kdo bo umorjen, ne, kdo bo ostal pri življenju, mislim. Ja, sem si, koliko, ja. Ker božji kompleks je nekaj, kar recimo pri politikih zelo razvito. Potem naslednja kritična skupina so zagotovo novinarke in novinari, poslovneži, ne, ampak v bistvu pa najhujši primeri pa morali biti pisatelji. Ja, sem, veš kako je, pri teh božjih popadkih si na nek način omejen z verjetnosti. Ne. Jaz ves čas se gibljem znotraj teh okvirjev, ki jih postavlja verjetnost. Ne. Zato imam tudi te sodelavce strokovne, s katerimi se pogovarjam za vsako knjigo, ne, tudi za šesto sem se že, in oni postavijo meja moje domišljije. Ne. In tudi odnosi, ki se razpletajo med temi glavnimi junaki, so pač, jih poskušam na nek način omejiti s tem, kar bi človek, kot sem ga zastavil, kar bi karakter, kakršen ga sem mu pripisal, bil sposoben narediti. Ne. Imaš med svojimi svetovalci tudi psihologa za tvoje like. Ja, imam, ja. Mislim, ne, imam... Psihiatra, mogoče zelo. Ne, pogovarjam se s psihiatrami, no, Bredo Sobočan, ona mi pomaga pri teh zadevah, ampak za like, ne, like to jim sam pripišem. Se pravi, si ti njihov psiholog. Ne? Ja, njihov bog, ja. Ja, no, ja, no, sej. Lej, veliko uspeha o tem... izvajanju božjih nalog. Zdaj, kar med drugim tudi vidimo, so neke slike in videi iz različnih obdobij, pač tisto, kar plezaš, je pač pred komo, potem pa morda ste že tudi videli, mi dva žal ne vidiva, so pa pač tudi določeni posnetki po komi in pač tudi ta rehabilitacija, ki si jo dal skozi in ki jo posredno seveda tudi opisuješ, vidimo te tudi na eni hojici, na Tromoslovju, če sem prav videl, kjer hraniš vrabce. Zdaj, zakaj ne golobov, je logično vprašanje. Za tvoje drobtine, kaj so bile tako premejhne ali kako? Pač tam so blizdi. Kam so šli vsi golobi, ko pride golob? Mislim, tadej, no. mislim, imaš ta moja nesreča, koma in okrevanje po komi, to je bilo nekaj v bistvu tako zanimivega, da bi bil greh, da ne bi pisal o tem. Ja. Ja, da ne bi pisal o tem. Mislim, ker porušili so vsi moji stereotipi o tem, kako zgleda človek, ki se zbudi s kome, kaj vpraša najprej, kakšen je svet, ki ga zagleda. To je bilo toliko na nek način je bilo zanimivo in fantastično, da sem preprosto moral pisati o tem. Ja, in pač ne samo zaradi tega, ampak tudi zaradi tega je ta knjiga seveda tako zanimiva. Mimo grede, o tem sicer ta razbirsa nič ne govori, ampak ne obstajajo pač tudi poročila, da ljudje, ki so v komi v bistvu na nek način dojemajo, kaj se dogaja okrog njih. Kako je bilo s teboj? Jaz se kome ne spomnim čist nič, niti sekunde, ampak spomnim se pa tega, da ko sem se zbudil v bolnišnici, mislim se tudi prebujanje trajalo kar nekaj časa, da ko sem se zbudil, pogledal okrog sebe, da se mi ni zdelo presenetljivo, da sem tam. Ne.
Nisem bil presenečen, ker bi moral biti človek presenečen, ker naenkrat se zbudi v spolomljenju. To je, meni se zdelo na nek način normalno. Ne. Tako da, jaz mislim, da možgani na nek način delujejo, ne, čeprav so bolj ali manj ugasnene. Ne. Mislim, strašno zanimive stvari so bile. Ne. Se zbudim s komaj in potem seveda me pritisne na stranišče, pozvonim tisti sestri in kaj pa bi, gospod, ja na stranišče bi. Ne. Ja, vi pa ne morate na stranišče. Ne. 3 mesece nisem šel na stranišče. Ne. Tako da, se pravim, tega ne moreš kar tako doživeti, če nimaš te sreče. Ja, ampak kot rečeno, naša sreča je, da si to v besedu v komi, ki je kot rečeno kriminalka, ki jo je vredno prebrati, ker je kot rečeno tudi zaradi za in razpleta malce drugačna od siceršnjih. Zdaj, če pogledamo malce nazaj, kot rečeno, koma je seveda sosledje ali pa del sosledja pač prejšnjih romanov, ki so medtem že doživeli ekranizacijo in to zelo uspešno, pri katerih si tudi ti sodeloval, se zdaj tudi prevajajo v druge jezike. Če se vrnemo k jezeru, ne, obstaja en zelo zanimiv prevod v italijanščino, kjer je pa naslov drugačen, namreč tam, kjer plavajo somi. Ne, pa tudi napoved je zelo zanimivo, oziroma kritika, ja, zelo zanimiv, pač ja, slovenski kriminalni roman, pač duh Alp in rakije, ne vem, koliko je pač rakija, nekaj to tipično slovenskega. Kako pa ocenjuješ svoje prevode, oziroma kakšna je tvoja vloga pri tem? Jaz sem bil prvič v tujini kot pisatelj, čisto na začetku, že po Svinjskih nogicah. Sem bil na knjižnem sejmu v Leipzigu in takrat sem pogledal tiste 4 ogromne hale, ki je vsaka je večja od kompletnega našega gospodarskega razstavišča in sem si rekel sam pri sebi, to bo moje tržišče, ne? Moram uspeti tu. In potem sem poskrbel, da so res zelo hitro prevedli tiste Svinjske nogice in pridem jaz naslednje leto tja v Leipzig, to pač razdelim tam z založnikom in to. In sem videl, da so tako malo skeptične, da tako, kaj pa je, ne? Da mogoče so bili vegani, ne? Ne, ne, pa pravi en, ja, veš kaj, to pa v Nemčiji ne bo šlo ta avstriščina, ne? Tako da dal sem prevajati v Avstrijo in sem dobil pač avstriščino. In od takrat naprej sem se nekako zavedel, da mora biti, da ni zadost, ampak mora biti pa dober prevod, ne? In pol se s tem nisem več ukvarjal, ker sem imel veliko dela z drugimi stvarmi. In šele zdaj, po tolikih letih pisanja, mislim, da sem dobil 2 res dobre prevode. To je makedonski, sem bil v Makedoniji tudi 3 dni. To je jezero. Jeseni. Jezero, tam je tudi dosti jezer, no, tako da verjetno to zelo leži. Ne? Ohridsko in tako naprej. Prespansko jezero, Dojransko jezero. In pa italijanski. Ja, sem, s temi somi. Ne? Ja, in mislim, to je bilo zanimivo, ko sem bil tam na neke vrste turneje po severni Italiji, Benetke, Trst, Treviso pa Genova. In ko smo se pogovarjali na takih podobnih večerih in sem opazil, da te stereotipe, ki jih Italijani gojijo o nas, ne, ali pa gojijo, ko so jih deležni na nek način, ne, ta rakija recimo, drug je pa ta, da smo mi neke vrste bad guy, ne. Aha. Zaradi dogajanj po drugi svetovni vojni. Zaradi prijateljskega napada italijanskega okupatorja na to, kar je danes mislim, Slovenija. Mislim, tudi tisti, ki so naklonjeni, in to so bili bolj ali manj vsi, ki so prihajali na te moje večere, so nekako, sem videl, da nas gledajo kot, ok, dejmo zdaj pozabiti, kaj smo si naredili, kaj ste nam naredili, ne. Zanimivo. Ampak za kriminalko to ni slabo. Ja. Zdaj, ampak ne, to zdaj pač
ker sem jaz tudi malo Avstrijca, sem seveda malo užaljen, če ješ avstrijščina, pa pripivke jih to, da to ni v redu. Ne? Čeprav recimo zanimivo, ko sem omenil, Wolf Haas je eden izmed uspešnejših nemško govorečih pisal kriminalnih romanov in je ravno pač z nekim avstrijskim inšpektorjem Brennerjem uspel ena uspešnica Der Knochenmann, kost, ko bi rekli pri nas, ne vem zakaj dobim takoj na televizijo, spet asociacijo se pravičujem, ampak ne, se dogaja na južnem Štajerskem, oziroma na Štajerskem, blizu naše meje in tudi nastopajo pač eni južni Slovani. No, ampak, hočem povedati, mislim, Avstrija ima tak v bistvu zanimiv imidž v nemškem govornem področju, ki je pa kot tržišče pa seveda izjemno zanimivo, ker so pa seveda Nemci, zlasti Nemci, ne, pa v bistvu nori na kriminalke. Ne, se mi zdi v bistvu čudno, zakaj tudi z enim takim alpsko-jadranskim noarom tam ne bi uspel. Mislim, a si obetaš kaj od frankfurtskega knjižnega sejma, kjer bo Slovenija gostujoča država letos? Zdaj, če bi ti bolj ali manj, tak popadek manj, da bi odgovoril ne. Mislim, zdaj, ne vem, kaj bo s frankfurtskim sejmom, mislim, in z mano in s frankfurtskim sejmom. Menda delajo neke načrte, sam zdaj še nisem z nikomer govoril. Malo pozno, ampak v redu, ja. Pustimo. Ja. Ampak recimo, bi te zanimalo tudi uspet v tujini, ker to seveda za sabo ima dobre in pa seveda tudi slabe ali pa strani pač odgovornost, pač tudi še več dela, vidno pa, da zelo uživaš tudi v drugih zadevah. Ne? Mislim, vem, da je okay, s Henningom Mankelom se še ne moreš primerjati, ampak on je bil recimo tudi potem scenarist za te njihove Tatorte oziroma prizorišča zločina, ki so v bistvu te serije, ki so, mislim, koliko se še nameravaš ukvarjati s tem, da bi vendarle uspel tudi v tujini, ker imaš kaj za ponuditi? Ne? Seveda bi me na nek način veselilo uspet v tujini, ker zdaj sicer živim od Slovenije popolnoma v redu, ampak to lahko živim sam, če vsaka naslednja knjiga uspešnica. Ne? Za sproti imam. Zdaj, če bi uspel v tujini, si predstavljam mogoče naivno, da bi bilo preprosto več denarja in več svobode zaradi tega. Ne? Mislim, rad bi videl tudi še koga drugega v vlogi Tarasa Birsa, recimo Brad Pitt, dokler še pri močeh. Samo se bo moral bolj ukvarjati z nekim alpinizmom, pa tudi čeprav, ja, sej je bil, ne? Ja, je bil, ja, sedem let v Tibetu. V Tibetu je bil, ja. Tina Lanc bi bila kdo bi bil Tina Lanc? Angelina Jolie, recimo. To bi bil konflikt. Ne? Ja, ena mlajša mogoče. Ja. Ok, razmišljaj. Ja. No. Mislim, ker na nek način seveda, jaz bi rekel neko pozitivno eksotiko Taras Birsa ima, ker je alpinist, kar ni tako zelo običajno pri uspešnih detektivih. Mislim, veš kaj, pri teh, moj kolega Miha Macin je enkrat povedal nekaj, s čimer se bi kar strinjal. In sicer, da Slovenija je tako slabo prepoznavna že v Evropi, da v svetu pa itak ne obstaja, preprosto nimamo označevalca. Kad ti reče Slovenija, to ne pove nič. Ne. Niti ne eksotika, to je kar nekaj. Ne. Itak zamenja Slovaško, Slavonijo, Čokolasijo. Ne. To je na nek način lahko zelo dobro izhodišče. Mislim, da začneš iz nič. Ne. Ker vsi drugi imajo že vse, ne? Zdaj pa prihaja nekdo, ki v bistvu nima nič in je ravno zato ja, zanimiv. Se morali reklamirati s tem, da prihajamo od tam, kjer ni nič. Ne? Ja, ja, recimo, ne? Zeleni nič. Ja. Mislim, jaz bi rekel, da... A pa mogoče še malo zelenega. Zelena luknja, recimo. No, ampak, mislim, da nastavki so, ampak se moramo na nek način vsi skupaj tudi malce bolj potruditi. Skratka, stvari očitno tudi, ko gre za odpiranje, v svet grejo, počasi, mogoče bo tudi Frankfurt. Praviš, da pač imaš še tudi druge projekte, ki so ta čas še v delu, oziroma so že končani, strip,
pa seveda ta kolesarski vodnik, zdaj ta je nastal po tvoji nesreči, če razumem, je pač kolesarstvo v bistvu bila tudi neke vrste rehabilitacije. Ne, koncept je nastal že prej, koncept sem se in dogovor za ložbo je bil že prej. Je pa res, da po nesreči v bistvu nisem vedel, da ga bom sposoben speljati, ne, ker a bom še kdaj v življenju sploh kolesaril. Ne. Tako da po nesreči je trajala kar nekaj časa, da sem najprej na gorskem kolesu, potem, da sem bil prišel na specialko in da sem na specialki šel na SPD pedala. To je kar ene 3-4 mesece je trajalo, pred sem bil sposoben tega. Ne. Potem seveda sem rabil pomoč, mislim nekoga, ki me je spremljal na teh turah. Tvoja partnerka? Ja, ker se nisem mogel obrniti levo, desno pogledati, kaj, kaj je za mano itak, ne še danes težko. Mislim, zdaj se pa, zdaj sva prevozila to Slovenijo, teh 65 krogov naredila po njej. Zdaj pa se ukvarjam s tem, kako to predstaviti ljudem, ne. Preprosto v kakšni obliki. Ne. Ja, mislim, tudi to je po mojem za tujino, ne. Če prihajamo iz niča, ampak iz tega niča prihaja ta Pogačar, Roglič, prihaja tudi Mohorič, o katerem si napisal biografijo. Ne, sem uredil sem jo. Uredil, ja, se opravičujem, ne, mislim, in zdaj še Golob, ki pač kroži po Sloveniji s kolesom seveda, ne, mislim, to bi rekel, da pač je lahko zanimivo. Zdaj, ne se, ker si omenil Svinjske nogice, to je bilo tvoje prvo v bistvu literarno delo uspešno, ker je tudi edino, ki je bilo nagrajeno. Doslej, zdaj, tudi pisci kriminalko v bistvu bežite v druge žanre, tudi recimo mladinsko literaturo, kar si ti že počel, pa zdaj recimo vodnike, je še kaj na tem področju, kar te po domače rečeno, ok, da ne bom pač nekulturen, kar te brajca? Zdaj sem čisto zadovoljen s kriminalko. Ne. Jaz sem mislil, da se bo pojavila zasičenost po mogoče drugem, tretjem, četrtem romanu, ampak se ni. Ne. Ker se lotim pisanja kriminalke, se mi zdi, da se po dolgem času spet dobivam s kolegi. Ne. Tako da, pa še nekaj je, vsi delovni procesi, nekateri mislijo, da zlahka pišem, pa sploh ni res. Ne. Na nek način zelo trpim, ker se stavke obračam in rojevam. To je zelo slovensko, da trpiš v tem, kar delaš in imaš na koncu uspeh. Ja, kar se tega tiče, ampak ena faza pa je, ker pa v bistvu nič ne trpim in prije zelo hiter. Osnovna ideja za knjigo. Ne. Tudi zdaj za to šesto, ker še ni, ta je peta, ne, sem dobil eno idejo in sem jo kar tako momečkem potestiral med nekaterimi ljudmi in so vsi kar se mi zdi skoraj navdušeni. Ja, še nekaj, no, v kom je tudi nekaj v bistvu sorazmerno aktualnih družbenih ali pa recimo temu družbeno-političnih dogodkov, ki se jih da preslikati na to dogajanje. Zdaj, recimo tudi v novi knjigi si črpal tudi nekaj iz te, jaz bi rekel, neke slovenske, kaj ne rečem, zbeganosti siceršne. Ja, gled, koma je, mi je bil všeč dan slov, zato ker je več pomenske. Ne. Nisem sam ta razbirstva znašel komi, jaz sem imel občutek tak, teh minulih dveh, treh letih, da se je vsa slovenska družba in država znašla v napol komatoznem stanju. Ne. Tako da zdaj se počasi, se mi zdi, vračamo neke vrste normalno življenje. Normalno histerijo, ne? Ja. Pa je to recimo v šesti knjigi tudi, mislim, je tudi recimo... Ne vem, še šeste sem komi začel, tako da še ne vem. Ne. Dobro. Ampak nekaj se mi zdi še zanimivo, ne, to tako opisuješ, tako kot rečeno, zelo tipično folklorno slovensko trpljenje ob tem, kar v oklepaju uspešno delaš. Ampak, ne, v enem izmed intervjuju si pa rekel, in to pač mene zanima, ker sem pač iz nekega poklica, ki si ga ti nekoč opravljal, ne, in vidim tudi nekako težko je nekaj znat napisati in se sploh lotiti, ne, ker si pač nekoč moral zelo veliko pisati, ne, tudi intervju, veliko si moral sproducirati črk, znakov in tako naprej, da v bistvu vendarle znaš obrtno dobro pisati in da ti v bistvu ni težko
veliko nečesa kakovostno napisati. A to še drži, ali si zdaj mislim, vedno lažje, no. Kar se te obrti tiče, zdaj šele, zdaj vidim, da sem nekako dojel ta žanr, se mi zdi. No. Ko sem začel pisati jezero, je bilo tako, da nisem vedel nič. Ne. To zelo, kaj ne rečem... Skočil si v mrzlo vodo. Ja, mislim, klical sem te moje strokovne, zdaj so delavce, prijatelje, da skoraj za vsako stran. Ne. Ker sem začel, nisem vedel, a ta razbirca, a naj pride ob 10 službo, ob 7, take banalnosti. In zdaj vem, v bistvu vem, kaj lahko spustim. Ne. Katere malenkosti mi ni treba čist v nulo poznati in zdaj lahko pišem. Končno, ne. Ampak to je zdaj se zelo navezuje pač na ta žanr, ampak recimo uspešni pisatelj in ti si v bistvu najuspešnejši slovenski pisatelj, ne, ponavadi pač imajo en tak, jaz bi rekel, sidekick job je, da recimo poučujejo kreativno pisanje, mislim, da Macini to tudi počne upravičeno, ne, mislim, bi ti tudi učil druge ljudi pisati, ker zdaj dobivam v bistvu dosti zaskrbljujočo informacijo, ker kronični, funkcionalni nepismenosti Slovencev, kar se sicer navezuje seveda na druge stvari, ampak ogromno je ljudi, ki na nek način se ukvarjajo s komuniciranjem, pa v bistvu imajo res kar težave pisati. Glej, na srečo mi tega ni treba. Ne, ne še? Da, ne še, ja. Pa tudi, vse je zelo preprost recept. Najprej, dobro, moraš 15 let brati obsedeno, potem moraš 15 let obsedeno pisati, po presili, ker drugače ne boš tega delal. Potem pa nekih, ko se star enih 40 let, pa napišeš prvi roman, recimo. Tako je bilo pri meni in ta formula se je pokazala za znosno. Ja, kaj pa delaš pol zadnjih 15 let? Pišem pač knjige. Ne, mislim, ker zanimivo, mislim, kot rečeno, ne, ampak to se mi zdi pomirjujoče tudi glede na to, da bi pa seveda radi tvoje knjige ne samo, ampak seveda tudi kriminalke še radi brali, da pač če dalje lažje piše, se pravi pač tudi ta razbirca in si drugi imajo očitno neko prihodnost, ker nekateri pisatelji uspešni, tudi kriminalke, so se v bistvu svojih likov, kot rečeno, naveličali, jih ubili. Jaz, ko sem se lotil pisanja jezera, ne, se pravi kriminalk, sem si zastavil cilj 3, ne, prve, druge, tretje. Preprosto zato, ker sem mislil, da nihče ne bo sploh opazil, da sem prvo knjigo napisal. Pa da, vse Slovenci tako padamo na te trilogije, pa tri glavne, ja, tri, ne, mislim. Ja, sej, mogoče tudi zaradi tega. Ne. Zdaj, ko sem pri 5, ne, zdaj imam nekje v glavi 10, recimo. Ne. Takrat bo ta razbir se bližal penzije, recimo. Ne. Upam. Debak, nekateri pravijo, da se s penzijo šele pravo življenje začne, ne, mislim. Upam. Ja. Dobro, no, ok, imamo potem še kar nekaj upanja in še kar nekaj let. Sicer pa moram reči, no, pač začel sem s tem, da se pač poznava že dolgo časa, spoznala sva se na tedanji fakulteti za sociologijo, politične vede in novinarstvo, ki se zdaj imenuje Fakulteta za družbene vede Univerze v Ljubljani, kot študenta novinarstva. Ti si prišel Štajerske, jaz sem tudi Štajerc, ampak sem prva v izgnanstvu rojena generacija in taki smo seveda najhujši, pač vklepajo diaspora, logično. In v bistvu se te spomnim pač kot nekega zelo radoživega fanta, ki se je takrat začel ukvarjati z alpinizmom. V bistvu prej, preden si prišel v Ljubljano, v bistvu še nisi planinaril, ne? Planinaro sem plezal, pa nisem. Pleza, no. Nogomec ne igral v Mariboru. Tega se sicer mnogi ne spomnejo, ampak v redu, pustimo to. Mislim, kaj je bil ta tvoj, kdaj si se zaljubil v gore? Po nogometu, jaz sem igral v srednji šoli nogomet in sem pol... To prav za NK Maribor? NK Maribor, ja. Simunovič je bil recimo skupaj sva igrala, kasnejši reprezentančni golman. Ne ta stari Foter, ampak ne, Marko. Sin, ja, ja, Foter je bil trener, tako. Ja. Mislim, po tistem, ko sem pustil nogomet, pustil sem ga pa zato, ker se je pojavila kratkovidnost, zaradi katerih sem dobočala, ki pa se je pojavila po moje zaradi tega, ker sem takrat obsedeno bral.
med drugim tudi igral nogomet in obsedeno bral. In potem, ko sem pustil nogomet, 5 let nisem, 10 let nisem žoge smel videti, ne, ker me to sesulo to. Ne. In sem iskal nekaj drugega, da bi nadomestil tista pričakovanja, emocije, ki so se pojavljale ob igranju nogometa in na nek čuden način sem našel te hribe. Ne. Jaz se spomnim, ko sem prišel v Ljubljano študirati, sem se peljal z mestnim avtobusom v Moste, kjer sem takrat živel, pod najemniško in je bil na tam blizu kliničnega centra, na nekih vratih je bil plakat, ki je pozival, naj se ljudje učlanijo v alpinistični klub Železničar. In se spomnim, tist sem videl tako bežno in sem šel na tist Ferajn oziroma alpinističen klub in sem zamudil en teden in sem bil čist prestrašen, ker to zdaj pa me ne bojo sprejeli in to, ne. Kar je seveda noro, ker traja leta, preden ti uspe postati tako, ker toliko spodobno alpinist. In od takrat naprej sem bil nekak pečen. Ja, mislim, zanimiva geneza in kot rečeno, ne, pač priplezal si v bistvu na najvišji vrh sveta. Zdaj, koliko lahko še sploh načrtuješ, ko gre za alpinizem naprej, pač po komi, po poškodbi? Vem, da tvoji založbi seveda bi najrajše videli, če bi ostal čim bolj v dolini. Ne. Zdaj, ta stvar je taka, da jaz ni tak, že vso svojo kariero se ukvarjam s temi dilemami, jaz sploh nadaljevati. Tisto leto, ko sem začel plezati, so se dva ubila na mojem odseku alpinističnem. In takrat sem moral zelo neko temeljito samo preizpraševanje opraviti, a se sploh i to ali ne. Ne. In potem sem nekako prišel do zaključka, da ok, v redu, tudi če se poslovim do alpinizma, še predem bi prav začel in bom živel do svojega 80. leta in pol, recimo, kaj pa če se zgodi, da bom jaz umiral takrat pri 80. v posli in se vprašal, če bi lahko drugače živo, ne? A mi ne bo žal takrat. Ne? In preprosto zaradi tega, da mi ne bo žal, sem se pol pač nadaljeval z alpinizmom in izdržal vsa ta leta in vse te preizkušnje, ki jih je bilo kar nekaj, mislim, kar nekih kolegov sem zgubil. In zdaj, ne vem, čisto odkrito, ne vem, kaj bo z mojim plezanjem. Ne. Jaz treniram še naprej, ker sem to pač počel vso življenje. V hribe sem hodil, ker je bilo itak treba zaradi rehabilitacije, te nižje. Bil sem že tudi v parih plezališčih, bili smo na Siciliji, Paklenci, v Istri, pri nas. Zdaj, velikih sten v naših gorah se pa res še nisem lotil. Ne. Mislil sem, da bo že lani, pa je prišel ta kolesarski vodnik in sem vsak vikend izkoristil za kolo. Ampak jaz nekako še vedno imam neke neporavnane račune s slovenskimi stenami. No. Dobro, zdaj smo v času inflacije, tako da pri računih je treba paziti. Ne. Tako da pač počasi in zanesljivo, pa seveda vedno kot praviš po svoje. Zdaj, kar so nekateri tudi pozabili, torej pač predvsem to nogometno kariero, by the way, kdo je bil pa tvoj nogometni vzornik? Mislim, kdo bi zdaj igral, če bi bil to ti? Ma več jih je bilo, takrat so bili generacija od Platinija naprej, pa več jih je bilo. No. Ni samo nekega izrazitega, ne vzornika, ne kluba. Kje si pa na katerem mestu si igral? Jaz sem začel kot zadnji vezni, potem sem se nekaj poškodoval in ko sem prišel spet na igrišče, me je dal na desnega bočnega, zapravo desnega beka, kar sem sovražil. Ne, kar, želel sem se biti v napad, ampak do tja nismo prišli. No. Ja. Ja, pa gledaj, en del slovenske družbe bi bil seveda s desnim bočnim položajem silno zadovoljen. Ne? Tako da, mislim, perspektivno. Ampak, pustimo to zdaj, si pa tudi, tam sva tudi nekaj časa sodelovala, delal v športnem programu na TV Slovenija, si bral tudi poročila, kakšni so pa spomini na to? Mislim, si recimo med tistimi ljudmi, in takih je zelo veliko, ne, ki so bili kdaj na RTV Slovenija, in so se hitro premisli in potem uspeli. Ne? Na različnih področjih, hočem povedati drugače, so pravočasno šli.
Kakšen je bil tvoj spomin v bistvu na ta leta, ko si bil v bistvu prvič na očeh javnosti? Glej, vsak je toliko me povabil, kako oddaja na televiziji in potem mi servira nek posnetek. Tistega, logično. Ker sem vododnevnik in vem, da me bo ta pokora spremljala kar nekaj časa. No. Jaz sem, imam tudi živo spomino, ko sem se peljal z avtobusom iz študenta, ker sem bil takrat za Bežigradom v center mesta in se spraševal, gledal sem po avtobusu in se spraševal, ti ljudje z njimi ne poznajo, začer me bojo pa videli na ekranu. Ne. In, mislim, jaz mislim, da je zelo dobro, da človek dela nekaj v življenju, nekaj časa, tudi tisto, za kar ni absolutno nadarjen. In jaz nisem bil na TV. To... Mislim, zdaj v primerjavi z liki, ki jih zdaj vidim na televiziji. Ja, dobro. To je res, ja. Žal ne. Mislim, vključno z mano. Ma ne, sej, jaz sem recimo po dnevniku, ne. Ja? Sem šel obvezno gledati posnetek, ne. Že tam... To pa v bistvu je že tako malo narcisoidno. Ne, jaz sem šel gledati tega... iz sadomazohističnih izgibov. Okay, v redu. Šel sem gledati, da končno, da bo enkrat v redu, pa ni bilo nikoli. Nikoli. Meni so vedno očitali, te še ne nasmehen se, jebem te, ne znam se. In do konca niti enkrat se nisem nasmehnil. Jaz vsakič sem trpel, ko sem gledal postanek, da je nasmehni se, jebem, že jaz sem bil jezen. In ni. No, pa gledaj, lahko te pomiri dejstvo, da so se ob pogledu na te mnogi smejali, ne? Tako da če se že ti nisi. Ampak, ne, vidiš, kar je zanimivo, ne? Jaz imam v bistvu najhujšo in hkrati najlepšo televizijsko izkušnjo v svoji pač karieri, kar koli to že je, imam s tabo. Ne? In zdaj, leta 1992 v olimpijskem studiju ob igrah v Barceloni, to je bilo takrat, ko je prvič Slovenija na poletnih igrah nastopala samostojno in smo imeli ob nekih nemogočih urah, ne vem, 23:30 ali nekaj tega, olimpijski študijo in to pač že zanimivo, takrat smo imeli v bistvu isto spolne pare, tudi pri vodenju oddaje, ne, toliko smo bili pred časom. In sva mi dva imela pač nalogo, da pač odpeljeva ta olimpijski studio z razno raznimi reportažami in potem pride reportaža z jadranja. Kolegica Jolanda Bertole, ki je pač pokrivala jadranje in ko se začne njena reportaža, se spomniš, kaj je bil v bistvu vzrok oziroma... Ne, to sem te hodil vprašal. Vem, da so se smejala, kaj idiota, ampak ne vem pa zakaj. Ja, se ne vem, mogoče ti lahko predvajam. Namreč, najna kolegica, ampak to je seveda ni nobena kritika, ne takrat, ne zdaj, ne, je v bistvu svojo olimpijsko reportažo z teh iger vsakokrat, ampak morate vedeti, da se pač jadranje na olimpijskih igrah dogaja vsak dan, ne, se pravi vsako svojo reportažo z jadranja je začela s tem. Tukaj se začne zelo dvigovati krvni sladkor. Rod Stewart, I am sailing. Vsak dan, ob vsaki reportaži katerega koli razreda, 470, laser, ne vem kaj. Ne, in logično, gledajte, gospa, vas razumem. To se je najma zgodilo. Ne, in pride 25-tič. In mi dva padeva v smeh, ki je trajal najmanj 7 minut, kolikor je trajala pač ta reportaža. In blasva smejoč se v neki grozljivi paniki, a se bova lahko pravočasno nehala smejati. Ne? In seveda, ker se to dogaja, pač nismo sami v studiju, so tudi snemalci, ki so se potem tudi smejali, potem jih je začelo že malo skrbeti in vsakeč, ko je kdo rekel, ne se smejati, sva se seveda še bolj smejala. Ne? In v zadju, I am sailing, mislim, groza. No, potem mislim, da je bil pa nek happy end, da sva se v bistvu pa vendarle umirila. Ne? Happy end je bil, no, sem, ne vem, če so se umirila. No, tako da, jaz vem, da se ti znaš tudi smejati na televiziji. No, to, lej, to,
To sem pač moral z duše spustiti. No. Dobro, zdaj, ker si na koncu pač rekel, oziroma na koncu enega intervjuja, ampak zdaj si tudi razložil v bistvu, zakaj si šel v alpinizem. To, da pač, tam je en zelo star strip, mislim, da je bil v Mladini, ne, na koncu nekdo pač ima eno tako rutinsko življenje in pol tik pred smrtjo reče, ah, živo sem pa le, ja. Ja, ah, pa je ena grda beseda, živo sem pa le. To se sicer dogaja na stranišču se je to zgodilo, ampak spravo, ti si v bistvu začel... Jaz sem se hotel izogniti temu, ja. Točno to sem v glavi. Ti si se zaradi strahu pred... Ah, klic, živo sem pa le pred... Tako, ne, si v bistvu šel v neko izjemno zanimivo in nevarno stvar, ampak je pa še kaj v življenju, kar bi rad v bistvu, zato da bi na koncu imel pač ta... obračun pri 80 plus? Mislim, zdaj se ukvarjam kot moj vsak po mojih letih, da bi na nek način našel še nekaj, kar me je tako motiviralo pri tistih letih, kot je v bistvu prerastlepo. Kaj, ja, ti lahko pomagamo? ne vem. Zaenkrat je plezanje še vedno tist največji približek tistega, kar sem si predstavljal kot najstnik, recimo. Ne. Dobro. No, sej, mogoče ima pa občinstvo kakšne predloge. Zagotovo ima pa kakšne vprašanje v zvezi s tvojo komo, z komo knjigo, s čim drugim, somi v jezero, tako da zdaj odpiramo tudi ta interaktivni del pogovora za možnost. Zdaj, glede na... reflektorje vas silno slabo vidim, pa zdaj mogoče pač kolegica vidi, kdo dviga roko. Tako da vam prepuščam izbor iz občinstva, ki ga ne vidimo, da pač zberete tistega, ki mogoče najbolj maha z roko. Ja, imamo. Dan, lep pozdrav. Najprej bi se vam zahvalila mogoče v imenu slovenskih bralcev na splošno, da ste za svojimi kriminalkami v bistvu približali slovenske pisatelje. Predtem jaz priznam, jih nisem brala, tako da hvala. Potem bi vas pa vprašala, mogoče večkrat se te vse svetovno znane pisatelje sprašuje, kolikrat so bili zavrnjeni, preden so dejansko prišli v eno založbo in v bistvu, koliko je pomembno za pisatelja, še posebej za vas, ki nameravate še naprej pisati, da se v tej založbi počuti v bistvu udobno, ker pri vas zgleda, da se in da ima v redu urednika in koliko to pomeni za vas pisateljski proces? Na tisti prvo vprašanje, koliko sem bil zavrnen... Če sploh. Ja, pa sej... jaz prvo knjigo sem napisal v bistvu biografijo Petra Vilfana, ne, in tisto svojo potem z Vilfanom izdala v okviru njegovega društva. Enkrat ste nekaj omenili v enem po intervjuju, da ste imeli za pisanje kriminalk potem malo težave začeti. Ne vem, sem se jaz to narobe zapomnila. Mislim, težave sem imel v tem, da kad sem na založbi to omenil, so v bistvu me pogledali, kaj bi pravzaprav, s čim si boš uničil karijero, tako nekako pisateljsko, ne? Na nek tak način. Prav večjih težav pa ne, nisem imel. Ne? Skeptični so bili pač preprosto. Ne? In bi imeli težave, če ga ne bi vzeli. Zavrnen pa mislim, da nisem bil prav velik. No. V dene založbe sem se poslovil, ker mi niso dali neke prve nagrade v nekem natečaju, ki so ga organizirali, ker je bilo zelo netipično zame. Jaz sem drugač daleč od nekega samozavestnega človeka, ampak takrat se mi je zdelo, da sem napisal najboljšo knjigo in oni mi niso dali barabe prvega mesta, tako da... Za katero knjigo je pa šlo to? Kam je izginila Brina. Otroško knjigo. Poznam, ja. To je bila edina knjiga, ki sem napisal v mesto dni in za druge so šla leta ali pa najmanj eno leto, ampak pri tisti knjigi sem napisal mesto dni, kam je izginila Brina in sem potem bil pripričan, da je za nič. Ne. In sem šel še enkrat brati, se bom popravil, kar je pač treba, ne, bom spremenil in sem ni bilo kaj spremeniti, ker je bila v redu. Ne. In sem šel še enkrat brati, ker sigurno sem se zmotil, ker je za nič
In po četrtem branju sem pa videl, da ni za nič in še danes sem zadovoljen z njo. Ne. Tako da teh izkušenj nimam. Kar se pa tiče drugega pri založbi, zdaj glede na to, da so ti ljudje tu, mislim, da se ne bojo prevzeli, bom nežen s pohvalami, ampak ja, v redu se počutim, no, tako da bom še kak mesec z njimi. No. Super, hvala. Dobro, hvala, to je bil glas slovenskega bravstva. Zdaj imamo še koga, zato je zelo netipično na dogodkih javnih, ne, da ljudje sprašujejo, čeprav jaz bi rekel, spisatelj bi pravzaprav moral biti drugače. Jaz ne vidim, da je kje še kakšna roka, ali smo zdaj res že... Ja, evo, gospod. Čakaj, gospa, mikrofon potrebujemo, mikrofon. Mene pa zanima, a vam založba se kdaj obrne na vas z naslovom oziroma s temo, da bi neki napisali, ali vi pridete in ponudite temo oziroma knjigo? Enkrat na leto me vprašajo, kaj naj prijavijo na javno agencijo za knjigo in jaz jim pol povem pač in temo in če imam že naslov takrat, ponavadi ga nimam. Da bi mi kdo sugeriral ali pa na nek način vsiljeval, to ne gre. Ne. Tudi ne bi znal na ta način pisati. No. Če nisi zelo motiviran, pa ne sem pri pisanju, karkoli v življenju moraš početi motiviran, če ne, nič dobrega ne nastane iz tistega. Da pa zdaj ima že tak status, da seveda morajo s teboj vendarle delati na nek način tudi v rokavicah. Ne. Pač pisatelji ste v bistvu take občutljive, nežne, ja. Nežna bitja, ki jih je treba pač včasih malo pogladiti, ker zdaj ne, če pa znoriš, pa lahko tudi greš. Ne. Mislim, so pač neke vrste zvezdništvo. Ne. Kamerkoli bi šel v bistvu na slabše. No. Ok, dobro. Tako da... Mimo grede, ko gre za te naslove, no to me zanima. Ne. Sej, logično, da pač naslovi morajo biti udarni. Ne. Zdaj, koma, virus, ne. Dobar, Dolina Rož, Lenino park, jezero. Ne. Mislim, po možnosti čim manj besed. Kdo na koncu se odloči za naslovo? Jaz se odločim. Je pa s temi naslovi tako, da ponavadi so dobri tisti, ki mi takoj padejo na pamet. Ne. Pri jezeru nisimo nobenih dvomov. Ne. Pri komi tudi ne, pri virusu ne. Dolino Rož sem dolg časa razmišljal, ne, ker se pač zločin zgodi v Rožni dolini, ampak pol dokaj mi nekaj potegnilo, da če obrnem je zveni v redu. Ne. Ampak se mi zdi, da vedno iščem na nek način, naslov mora izražati več pomenskost. Ne. Ne sam tist konkretno, neko zadevo, nek zločin, ampak da tudi neko stanje v družbi, da asocira ali karkoli podobnega. No. Dobro. Še kakšno vprašanje. Zdaj, če ni rok, bi jaz rekel, da si ljudi v bistvu popolnoma zadovoljil. No ja, ne še čisto. Ne? To pa zato, ker kot rečeno je v nadaljevanju možno tudi podpisovanje knjig. Jaz bom izkoristil, preden se začne gužva, če lahko samo komo podpišeš in sicer za eno prijateljico Sergejo. Tako da, če lahko, no, da tudi vidimo, v kakšni formi si za podpisovanje, čeprav in gospod je že prej te tudi prosil za to. Skratka je pa seveda potem tudi Tadej, ki je zdaj v boljšem stanju, kot tukaj na sliki, čeprav vidi. Ne, je to, ja, no to so ti vrabčki. Je seveda na voljo tudi za podpis za Sergejo. Našo prijateljico, nekdanjo košarkarco, ampak je tudi Štajerka, tako da. Mislim, tudi v izgnanstvu rojena. Najlepša hvala. Skratka, podpisi ti grejo dobro iz rok, od rok in
Ujemite ga, Goloba. Najlepša hvala za pogovor tadej, upam, da ti ni bilo neprijetno. Se celo tudi nasmejal si se. Tako, je pa res, da je moral Rod Stewart malce pomagati. No, ampak to očitno vedno. Hvala te. Vedno zna. Ja, hvala za pogovor in kot rečeno, veliko, veliko uspeha. Zdaj ne bom rekel, tako kot Nemci rečejo, Hals und Beinbruch, ne, torej zlomi si vrat in nogo, ker ravno to se ti je zgodilo. Ampak skratka, vse dobro in srečno.